Program Postani športnik z dobrimi parašportnimi zgledi navdihuje mlade z različnimi invalidnostmi, da se tudi oni podajo na pot parašporta. Ambasadorka programa je tudi paraplesalka Nastija Fiolič. Rubrika Postani športnik nastaja v sodelovanju Zveze za šport invalidov Slovenije, Slovenskega paralimpijskega komiteja in njihovega dolgoletnega zlatega partnerja Lidl Slovenija. Nastijo Fiolič v svetu parašporta poznamo predvsem kot odlično paraplesalko, aktualno dvakratno svetovno prvakinjo. Pa tudi kot sodelavko Zveze za šport invalidov Slovenije, s katero sodeluje kot fotografinja in ustvarjalka TikTok vsebin. Pa se pustimo Nastiji zapeljati na plesni parket. Obiskali smo jo na treningu. Živjo, moje ime je Nastija Fiolič in sem paraplesalka. Kaj mi da paraples in ples na splošno? Izražanje skozi glasbo, aktivnost, ki je verjetno ne bi imela, ker sem kar len človek, se mi zdi. Potem ohranjanje mojega fizičnega stanja, ker imam spinalno mišično atrofijo, spoznavanje novih krajev, ljudi, doživetje in pa spoznavanje sebe skozi glasbo. Moja plesna zgodba se je začela v plesnem klubu Zebra, kjer sem v bistvu prišla kot nekdo, ki bo posnel promocijski video in jim naredil promo material, da pridobijo še več plesalcev. Takrat sem v bistvu tudi povabila, če bi pa mogoče prišla kaj poskusiti plesati in sem ostala. Tako da zdaj plešem že 13-14 leto. Hitro pa ste jo pritegnila tudi vzdušje in motivacija tekem. Sem tudi precej tekmovalna oseba. In mi je bilo fajn se preizkusiti tudi na tem področju. Največ mi seveda pomeni dvakratni naziv svetovne prvakinje v lanskem letu v solo kategoriji in pa v kategoriji freestyle. Seveda bi si želela ta naziv ponoviti, ampak nikoli ne vemo, kaj nas vmes na poti ustavi. Pri meni je taka diagnoza, da je progresivna. Kot sem že omenila, spinalna mišična atrofija. In če v bistvu ne ohranjam svojega fizičnega stanja, se slabša in tega potem ne morem povrniti. Jaz tudi, če zbolim navaden prehlad, veliko časa rabim, da pridem nazaj. Tako da ples mi drži to konstanto, ker recimo poleti, če si vzamem 3 tedne pavze, se ful pozna. Tako da poskušam skozi nadomestiti s plavanjem, s fizioterapijo, z ročnim sobnim kolesom, pač karkoli je, glih toliko, da imam neko aktivnost v dnevu ali pa na 2 dni, da pač to stoji. Nastija je svojo plesno pot začela na navadnem vozičku na ročni pogon, na katerem pa je porabila večino energije za premikanje. Električen voziček pa ji daje več prostora za užitek in umetniško izražanje. Električni plesni voziček je malo drugačen od tistega na ročni pogon. Poganja se, v bistvu premika z joystickom, levo-desno, je bistveno bolj okreten, odziven. Moj ima nižji naslon, sredinski pogon, kar pomeni, da se obračam na mestu, pa mi da v bistvu ful več manevra, da lahko se bolj izražam z zgornjim delom trupa. Imamo tudi noge v bistvu prilepljene na nožnike, zaradi tega, da ko se obračamo, da nam ne letijo čevlji in pa noge po zraku. Nimam nič, kar ima navadni vozički, se pravi neke luči ali pa kakorkoli, tako da vse je zelo minimalistično, zato da se opazi mene na plesišču, ne pa vozička. Plesalec mora biti kar dober igralec, ker moraš prodati svoj gib v bistvu gledalcu, te mora začutiti tvojo zgodbo. Bi si pa želela, da bi začela mlajša, ne pri 18, ampak tako pri kakšnih 7-8 letih, ker bi se verjetno tudi sama drugače razvijala kot plesalec. Zato vsem mladim, ki so odvisni od vozička, priporoča, da se v bistvu čim prej, ko si prikovan na voziček, začneš ukvarjati z nečim. Po eni strani, da ti malo odvrne misli od tiste slabe zadeve, po drugi strani pa, da pač si aktiven. In Nastija je v svetu parašporta aktivna ne le kot parašportnica, temveč tudi kot ambasadorka programa Postani športnik in tudi kot fotografinja. Kot diplomiran fotograf se ukvarjam že vsaj 15 let z fotografijo, videomontažo in temi zadevami, kot delanje vsebin za TikTok. Seveda, to je fajn, zato ker preko teh kanalov prideš do mladih in mogoče tudi daš komu idejo, da pa gre v šport.
se mi zdi, da še zmeri je premalo poudarka na tem in da bi bila neka inkluzija, no, da se ne ločuje šport invalidov, šport posameznikov, pač šport je šport. Če si aktiven, sedeč ali pa stoječ, pač nema veze. Tako da skozi TikTok se pač to sprejema še bolj. Spremljate nas na TikToku, Parasport Slovenija, Instagram, Facebook, pač karkoli. Pa tudi seveda oddaja Tempo.